obiski na Glasbeni matici. Ali ste kdaj slišali zvoke violine, kitare, flavte ali bobnov, harmonike in klavirja? No, vse te in tudi druge instrumente lahko spoznate preko obiska naše glasbene šole. Tudi danes so na vrsti strune in lok. Apolonija nam bo predstavila violončelo. Pozdravljeni na lekciji violončela. Mnogi bi rekli, da je to ena velika violina, a jaz menim, da je mnogo več. Violončelo ima tak žameten, nežen zvok. Pravijo, da je od inštrumentov po zvoku najbolj podoben človeškemu glasu ali duši. Zdaj bova z učenko Arijano zaigrali en izsek iz skladbe Nothing Else Matters za sedbe Metallica. Prijetno poslušanje. Če ti je violončelo očaral, kot je mene, ko sem bila majhna punčka, poišči najbližjo glasbeno matico in se vpiši. Mogoče se kmalu spoznamo.